Ko so organizatorji sporočili, da želijo, da vam nekaj povem stališča zaposlenega v državni upravi, sem najprej pomislila, kaj hudiča vam jaz lahko povem. Jaz se od vas lahko kvečemu kaj naučim. Povem vam lahko verjetno eno malo morje floskul, zaradi katerih danes niste tukaj in oni hočejo, da 20 minut vam govorim. Grozen. Ampak čisto v resnici bi verjetno morala se kaj prej dobiti s svojimi predhodniki, ker so mi dali neverjetno veliki stočnic in izhodišč, v katerih sem dobila milijon idej, kaj bi vam lahko povedala. Gospod Škof, naj vas potolažem, moj mož je pred kratkim na enem pikniku povedal 24 pa 20 let starima sinovoma, da se je celo življenje bal, da jih bo mogel kdaj kaznovati. Tako da, če vas je strah, očitno je kar nekaj moških takih, ki jih je strah, da bojo mogli otroke kaznovati. In doktor Zadel je pa govoril pravzaprav o te nesrečni neoliberalni in potrošniški družbi, kar pravzaprav smo na nek način občutili tudi v tem projektu, predvsem zato, ker, pa seveda tudi pri načrtovanju naslednjih projektov. Ta projekt je sofinanciran strani Evropske skupnosti, za katere vsi tisti, ki ste delali, točno veste, da želi imeti v projektu opredeljene cilje, ki morajo biti opredeljeni s kazalniki, vse je treba meriti, preštevati in rezultat mora biti nemudoma tu. Če poskušamo komu razložiti, da je zaresen rezultat viden šele čez 10 ali pa čez 15 let mogoče, ko se kakšen priseljenc znajde dobro v življenju, je to v današnji družbi prepozen, zguba časa, denarja in tako naprej. Nekaj podobnega, na žalost, od nas zahteva tudi Ministrstvo za finance. Vsakokrat, ko želimo nekaj dobrega narediti v tej državi, želijo, da pisno sporočimo, kakšne rezultate, kako merljive rezultate bomo pokazali, kdaj bodo ti rezultati in če spet omenimo, da morda to ne bo čez 3 mesece, pa čez pol leta, pa tudi morda pri zaključnem računu proračuna to ne bo ravno vidno, nam povejo, da tale šolstvo toliko enega denarja pobira, da je to nesprejemljivo. Tako da o teh istočencah bi verjetno lahko kaj več povedala, ampak smo se drugače pripravili na tole, pa da vas ne bomo preveč zamorili, s temi državnimi govori oziroma iz tega stališča državnimi. Prej me gospod Baloh označil za mater projekta, samo svoje delo smo opravljali. Bi vam pa absolutno rada predstavila moji dve kolegici, najprej smo mislili, da vam bom lahko 3 predstavila, ki so pa dejansko delale z vami v tem projektu, ki so vodile ta projekt in sicer zdi se mi, da je prav, da jih ne poznate samo po imenih ali pa po njihovih e-mail naslovih, ampak da jih poznate tudi po obrazih. Žal je danes odsotna Saša Grajzar, ki je bila koordinatorka vaša na tem projektu, ima dvojčka, 3 leta stara, od katerih je pravzaprav skoraj vedno en bolan. In pa z nami pa sta vseeno Erika Grošelj in Vlasta Šemrov, ki sta potem včasih teh bolezni nadomeščali Sašo in razreševali z vami skupaj različne probleme, ki so se pojavili bolj ali manj birokratske. Pa bi najprej povabila Eriko Grošelj, da vam nekaj, upam, da ne predolgo spregovori. I Günler, proženin busokonferansna davetinis i čin tešekür ederim. Okularda čošmajan bakanlak čalšanar olarak busa jede čokšeler orendik. On džiki toplant mazda gočmenlerin jaratože vihožgürulu bir socialče vreje integracionundan sorumlu kurumlaren jeterli duzejde izbirliji. Ičinde olmat vi olamat konusanta hemfikir olduk.
Devletin, Gočmenlerle, Birlikte, Čošmak, Konosunda, Salat, Ortam, Veortak, Birčaba, Ilečok, Dahaji, Sonočlar, Alabili, Džejmizle, Ilgili, Ortak, Kanja, Vardak. Anđak, Šuan, Ičin, Daha, Itkin, Bir, Išbirle, Ile, Ilgile i Haber, Lerimis, Jok. Čokurum, Kendi, Fikir, Lernin, Adapte, Edili, Mejeđek, Birle štirli međek, jada modernize edili međek, kadar ozel ve benzersis oldu dan čok emin. Ostoso, borume nadume, otierja, hieromaz gine teolo ke fio evaestisto, tema ton metanaston. Na eine megali voitia se erga opus afto. Sto opio, to teliko sinedrio poema esta simera. Tipo ta den in afio atomiki pinelies. Opos agonia ena pedi pu den xeriti glossa pu miletae apo tus katihites. Tu ke tus simatites tu. Poli disanexia sto scolio pigazi apontin achnia. Κοίτα έτερα το φόβο για το άγνωστο. Βρίσκεστε στο έργο αυζηφής της ευαισθητοπέζης καί κατηχητές. Διεφύντες και τους γονείς των παιτών που δεν είναι μεταναστές. Αλλά τα κάνουμε το καλύτερο μας για να μπείτε στη θέση του πιεδονός. Μεταναστεί και μιλάτε σε μια γλώσσα που ίσως δεν καταλαβαίνουν. Ευχαριστούμε ακούσατε για μένα έτσι και αλλιώς. Dobar dan. Zahvaljujem se vam za vabilo na zaključno konferenco projekta, iz katerega smo se lahko tisti, ki ne delamo v šoli, tako veliko naučili. Ob našem prejšnjem srečanju smo soglasno ugotovili, da v Sloveniji različne inštitucije, ki so odgovorne za vključevanje priseljencev v ustvarjalno in strpno družbeno okolje, ne sodelujejo tako, kot bi lahko in kot bi morale. Strinjali smo se, da lahko s skupnimi močmi in sredstvi, ki jih država namenja delu s priseljenci, dosegli veliko boljše rezultate. V tem trenutku, glede boljšega sodelovanja, na žalost še nimam dobrih novic. Še vedno je marsikatera od inštitucij precej trdno prepričana, da so njene ideje tako edinstvene, da jih ni mogoče prilagoditi, združiti ali pa vsaj posoditi primernejšemu izvajalcu. Mogoče pa smo seme sodelovanja zasejali že s tem, da smo se mi, ki delamo na ministrstvu, veliko naučili o otrocih priseljencev, sodelovanju z njihovimi družinami in o težavah, na katere lahko naleti učitelj, ki ima v razredu otroka ali mladostnika, ki prihaja z drugačnega okolja in govori drugačen jezik. Bolj za šalo kot za res ste se tudi vi od nas lahko naučili veliko o birokratskih postopkih za pridobivanje evropskih sredstev. Vseeno lahko ugotovimo, da družba okoli nas postaja občutljivejša za vprašanja priseljencev, k čemer veliko pripomorejo tudi projekti, kot je ta, na katerega zaključni konferenci smo danes. Nič se bolj ne dotakne posameznika, kot stiska otroka, ki ne pozna jezika, ki ga govorijo njegovi učitelji in njegovi sošolci. Velikokrat nestrpnost tudi v šoli izhaja iz nevednosti, predvsem pa iz strahu pred neznanim. Vi ste v projektu osveščali učitelje, ravnatelje in starše otrok, ki niso priseljenci. Mi pa smo se potrudili stopiti v čevlje otroka priseljenca in vam spregovoriti v jeziku, ki ga verjetno ne razumete. Hvala, ker ste me vseeno poslušali. To so besede, ki sta vam jih povedali kolegice Vlasta in Erika o jezikih, ki nam niso ni blizu niti toliko, da bi znali s telesne drže ali mimika ugotoviti, o čem govorijo. Erika je govorila o turščini, Vlasta pa v grščini. Prav ta popolnoma neznana pokrajina tujega jezika, ne, na katerega ste stopili vi v začetku projekta, je verjetno vzbujala v vas in v vaših ravnateljih največ negotovosti in strahu.
Vaša prednost je ta, da ste prisluhnili. In to je en glagol, torej glagol slišati je nekaj, kar bi vam rada danes iz stališča nekoga, ki je zaposlen na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport, povedala nekaj besed. Namreč prepričana sem, da veliko težav, s katerimi se danes ukvarjamo, ali v državi, lokalni skupnosti ali pa na ravni vsakega posameznika, izhaja iz tega, da ne slišimo drug drugega. Ne slišimo tega, kar nam imajo povedati tisti, ki jih je strah, ker odhajajo v neznano deželo z neznanim jezikom in neznano kulturo. In ne slišimo niti tistih, ki se prišlekov bojijo in se zato zatekajo v najrazličnejše skupine s skrajnimi prepričanji. Oboje pa obvladuje isti strah. In z obema skupinama ljudi bi morali delati, da bi pokazali obema skupinama, da je strah votel, okolega pa nič ni. Tudi na sestankih, ki se jih udeležujem in do zdaj jih niti ni bilo tako zelo malo z različnimi resorji, o tem, kako združiti moči v zvezi s čim bolj učinkovito integracijo priseljencev v slovensko družbo, se ne slišimo. Vsak oglašuje svoje akcije in ne sliši kolega, ki sedi poleg njega s svojimi akcijami, oba pa se bojita, kaj vse bosta izgubila, če bosta že samo prisluhnila. Zato so naši projekti razdrobljeni in sredstvi, ki so namenjena delu s priseljenci in njihovimi otroki, ne dosegamo rezultatov, kakršne bi lahko. Učitelji sicer pogosto pravijo, da je v primeru, če učenci ne poslušajo, potrebno stišati govor, ker da so učenci dovolj radovedni, da bodo v primeru, ko ne bodo dobro slišali tega, kar imamo sami povedati, da jih bo to tako zanimalo, da bodo utihnili. Meni pa se čedalje bolj dozdeva, da bilo potrebno dvigniti glas, ne v razredu, ampak v državi, ker se zdi, da nekateri nevzgajeni odrasli samo tako slišijo, če smo zelo glasni. Očitno je to nekaj povezano s tisto primarno socializacijo. Na našem zadnjem srečanju sem rekla, da prihaja trenutek, ko bomo tisti, ki smo strpni do drugače mislečih, morda morali pokazati nekaj nestrpnosti do neumnosti. Danes sem po ne najbolj uspešnih pogovorih z različnimi inštitucijami in ministrstvi, ki odločajo o sredstvih in njihovem namenu za priseljence in njihove otroke, o tem prepričana. Torej, če so danes tukaj ti predstavniki, pa se bojim, da niso, jim sporočam, da naj slišijo. In ker jih danes očitno ni tukaj, jim moramo sporočila te zaključne konference predvsem dovolj glasno prenesti. In upam, da vam bomo pri tem na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport lahko pomagali. Hvala lepa.